Spet bomo ustvarjali, vidite kaj? Tako lepo rožico, ki lahko poklonite svoji mami, babici, očku, prijatelju. Pa poglejmo, čisto preprosto je za izdelavo. Za našo rožico potrebujemo barvni papir. Jaz bom vzela zelene barve za liste, lahko je tudi pisana. Dva enaka barvna papirja, ki jih bomo zgibali v harmoniko. Rumen za v sredino. Naše rožice potem potrebujemo neko palčko, lahko je tudi slamica, če nimate, to so palčke za žar. Lepilo, svinčnik, črn flomaster in pa škarje. Najprej se bomo lotili zgibanja papirja in sicer bomo ta dva enaka papirja dali skupaj in jo bomo zgibali v harmoniko. Kako se to naredi? Takole, kar skupaj jih bomo. Dobro s prsti potegnemo, obrnemo in poskusimo iti takole do roba, vidite? Tako, spet obrneš in ponoviš do konca. Tako ste videli, dobili smo tako harmoniko in nismo dobili samo ene, ampak kar dve. Sedaj pa vzamemo eno, jo lepo še enkrat z rokami takole polikamo, da so ti robovi še bolj vidni in prepognemo na polovico. Spet tukaj pazimo, da sta oba enaka, prepognemo, močno stisnemo. Tako in sedaj naredimo enako še z drugom. Vzamemo lepilo, tukaj dobro namažemo na en del, na eno stran, do polovice, dobro namažemo z lepilom in tole prilepimo. Pritisnemo in malo počakamo. Ste videli? Ja, in sedaj je tako taka pahljača nastala. Enako storimo z drugim delom. Tako. Ups, mi je pa malo veliko lepila ušlo. Prepognemo, pritisnemo in počakamo. Tukaj vmes lahko tudi, sem malo pozabila, prilepimo tole našo palčko. Sedaj, če jo boste nekam, če boste to rožico nekam, recimo kakšni rožici, podtaknili, potem damo ta del, ki je ošiljen, tako da gleda ven, drugače pa, kot želite. Tisnemo, da se tale prime. Sedaj pa prilepimo še drugo našo pahljačo oziroma harmoniko, zato da bomo dobili en tako lepo okroglo rožico. Spet dobro namažemo en del z lepilom. Tega prilepimo na zunanji del prejšnje. Tukaj dobro skupaj stisnemo. Tako malo počakamo. Sedaj pa nas čakata še ti dve, da jih skupaj spojimo, da jo skupaj spojimo. Tako. Dobro pritisnemo skupaj. Ste videli, to bo kar ena taka velika rožica. Zdaj pa še ta del, ki nam takole štrli. Dobro pomažemo z lepilom. In pritisnemo skupaj. Da bo tale naša rožica stala skupaj, bomo, seveda potrebuje še tale sredinski del, kjer ima svoj cvetni prah in iz tegale pogledamo, kako velikega potrebujemo. Lahko vzamemo nek modelček, ki ga bomo obrisali in ker potrebujemo dva, ste videli, zdaj potrebujemo en tak pas rumene barve, ker potrebujemo dva, lahko oba naenkrat, zato pa naredimo tako, da prepognemo rumen list, brišemo, tako in izstrižemo. Sedaj tudi tega dobro polepimo z obeh strani. Takole. Tukaj bomo vmes še malo polepili z lepilom.
naša rožica, pa sedaj naša rožica, pa sedaj potrebuje še liste. Tudi tukaj bom prepognila. Takole vzamemo zelen papir. Če ima listek samo na eni strani, bo dovolj tale, enojni. Ga prepognemo in nekako tako izstrižemo potem tudi ta listni del. Seveda nas čaka še lepilo. Kar veliko lepila, sploh tukaj na sredini, ker ga bomo prilepili na tole našo stebelce. Na eni strani polepimo list. Takole. In prepognemo. Tako. Naša rožica je dobila še listek. Zdaj to rožico lahko date v neko vazico. Tako. Ali pa kakšni drugi rožici, da bo krasila vaš dom.